Drage davke, spoštovani ljubitelji košarke, pred nekaj trenutki se je v Novem mestu začel prvi letošnji slovenski derbi v Ligi ABA med novomeško Krko in Unionom Olimpijo. Ničesar nismo zamudili, Krka je prvi napad zapravila, zgrešil je Tomaž Bolčina, ki je tudi napravil osebno napako nad Alenom Omićem, ki je zdaj tudi dosegal prvo točko v tem dvoboju za vodstvo Ljubljančanov 1:0. Drobnjak, Omić, Gajlius, Jackson, Joksimović pri Union Olimpiji, Bolčina, Buljan, Lapornik, Rojc in Murić pa je začetna postava Novomeščanov. Ekipi sta si sicer letos v tekmi superpokala že pomerili, vendar več kot 2,5 meseca je že od tega. Tista tekma je bolj revijalnega značaja. Poleg tega sta se ekipi kar dobro spremenili. Edo Murić, kapetan Krke, je zadev prvo trojko na današnji tekmi. Vodstvo Novomeščanov s 3:2. Torej, v superpokalu je v Portorožu takrat Union Olimpija zmagala 63-60, potem, ko so Novomeščani vodili kar 60-52. Gajlius je dosegal svoj prvi koš in Union Olimpija spet vodi 4:3. Na tisti tekmi takrat je blestel Alex Stevenson, 17.7 skokov in 3 blokade je imel. Zvonko Buljan, fade away, zadev je Zvonko Buljan, ki po novem igra številko 17, kajti sedmico je prepustil nove okrepitvi Krke, nekdanjemu košarkarju, tako Krke kot Uniona Olimpije, Sanju Bečiroviću, 32-letni reprezentant, se torej po dobrih 3 letih vrača v Slovenijo. Podpisal je pogodbo s Krko, s klauzulo, da če dobim boljšo ponudbo, lahko klub tudi zapusti. Matej Rojc v prodoru, zgrešil je, Bolčina ni prišel do odbite žoge, zato pa Dragiša Drobnjak, ki je bil nepazljiv. Dragiša Drobnjak, tudi nekdani košarkar Krke, kar veliko igralcev v obeh ekipah je, ki so nastopili tako za eno kot drugo ekipo. Recimo, Jakov Vladović je še lani nosil dres novomeške Krke, pri Union Olimpiji pa, kot rečeno, tudi Dragiša Drobnjak, ki je za Krko igral od leta 99 do 2003, pa potem še v sezoni 2008-2009. Pri Union Olimpiji pa je Erjon, oziroma pri Novomeščanih, tudi Erjon Kastrati, ki je igral za Union Olimpijo, Smiljan Pavić, prav tako član ljubljanskega kluba od leta 2003 do 2005. Jasmin Hukić je nosil dres Uniona Olimpije, pa Jaka Klobučar. Zdaj je Buljan zgrešil za 3 točke, to da Novomeščani so prišli do odbite žoge. Rojc, Edo Murić. Murić, najboljši strelec Krke v letošnji sezoni, 13,3 povprečje. Murić prek Dragiše Drobnjaka. Druga trojka Murića, Krka vodi 8:4. Novomeščani v zadnjem času igrajo slabo, predvsem seveda zaradi številnih poškodb. Začeli so sezono zelo dobro in sicer so v prvih 5 tekmah dosegli 3 zmage, v zadnjih 6 pa 1 sama zmaga, v gosteh so premagali Široki, izgubili pa 3 zaporedne tekme v svoji dvorani, potem ko so tu premagali Budućnost, Partizan in Igokejo, pa potem doma izgubili proti Zadru, Ciboni in Crveni zvezdi. Seveda se jim še kako pozna poškodba prvega organizatora igre Malcolma Armsteada, ki se bo po operaciji kolena vrnil šele nekje aprila, in to je tudi eden izmed razlogov, da je v klub prišel Sani Bečirović, ki je sicer večji del svoje kariere igral na poziciji 2. Sedaj je zadev Tomaž Bolčina. 10:4, plus 6, nova najvišja prednost za Novomeščane. No, Sani Bečirović pa je veliko krat v svoji karieri igral tudi na poziciji organizatorja igre in tu bo pomagal mlademu Mateju Rojcu. Z nekaj sreče je zdaj zadev Cedric Jackson, ki je znižal na 10
proti 6. Sani Bečirović je v Novomeški Krki igral pred 10 leti, torej po 10 letih se spet vrača v dvorano Leo Štukl. Murić bo tole brez težav zaključil. 8 točk že Eda Murića, 12 proti 6. Novomeščani so seveda znani po tem, da prav proti Union Olimpiki je velik magnet, igrajo najbolje in tudi to je razlog, da je Krka 4-krat zapored osvojila naslov državnega prvaka izmed skupno 6 naslovov. Luka Lapornik v proti napadu z osebno napako ga je zaustavil Dragiša Drobnjak, zdaj v pogovoru z Nebojšo Joksimovićem. Dvorana seveda nabito polna, kar smo seveda tudi pričakovali, sploh glede na to, da se v Novomeško Krko po 10 letih vrača nekdani slovenski reprezentant Sani Bečirović, ki je pred 10 leti po enoletni odsotnosti po operaciji obeh kolen zaigral za Krko. Bolčina, kaj je zdaj zgrešil. Sreča za Union Olimpijo, Lapornik za 3, prehitro se je Lapornik tudi odločil za met, potem pa so ljubljanski košarkarji slabo zapirali, do odbite žoge je prišel Edo Murić, nad njim osebna napaka Cedric Jackson in Murić bo imel, ne, žoga bo seveda strani, kajti osebna napaka je bila pred metom, bonusa pa nobena ekipa še ni izkoristila. Menjava pri Union Olimpiji, zigrajo Ksimović in Jackson, na parket pa prihajata Jakov Vladović, lani košarkar Krke in Sasu Salin v zadnjem času v izjemni strelski formi. Murić proti Gajliusu, Murić je že pri 10 točkah, 14 proti 6 plus 8, nova najvišja prednost Novomeščanov. Gajlius bo šel tule do konca, osebna napaka Tomaš Bolčina. Če se ne motim, je Bolčina dobil osebno napako, njegova druga. To je tudi druga osebna napaka Novomeščanov, Union Olimpija 3 osebne napake. Gajlius pa ima na voljo 2 prosta meta. Gajlius, najboljši strelec Uniona Olimpije, 13,4, ima povprečje in je 9. strelec lige, še boljši pa v evropskem pokalu, kjer je s povprečjem 17,2, celo 8. strelec evropskega pokala. Verjetno ste v sredo gledali tekmo, Union Olimpija je premagala Ulm 74-61. Vladović še najboljši strelec s 17 točkami in Ljubljančani so se prebili na prvo mesto v skupini C evropskega pokala. 14 proti 8, Gajlius je zadel oba prosta meta in je pri 4 točkah, napad za Novomeščane. Murić je dal več točk kot Union Olimpija, skupaj že 12 točk Murića, ki je izjemno motiviran in nezaustavljiv. 12 točk Murića, Union Olimpija pa skupaj 8. Začela se je druga polovica prve četrtine. Gajlius, tam sta se prerivala Omić in Murić. Sodniška trojka, Matej Boltauzer, Sašo Petek Slovenija in Nikola Perlić iz Hrvaške. Osebno napako pa je dobil Edo Murić, ki se sicer s to sodniško odločitvijo ne strinja. Ja, tule je Omić postavljal blok, odrival ga je Murić. Povsem pravilna sodniška odločitev. Tomaš Bolčina je odšel na klop, namesto njega v igri Kris Bukar, no še en košarkar, ki je tudi igral pri Unionu Olimpiji, zdaj pa drugič v svoji karieri član Krke. Lepa akcija Uniona Olimpije na koncu. Pri 4 točkah, 16 proti 10. 4 minute 25 do konca prve četrtine. Tudi Alen Omić igra v zadnjem času veliko bolje kot na začetku sezone. Union Olimpija je namreč v Ligi ABA izgubila uvodnih 6 tekem, povsem obratna situacija kot pri Krki, seveda predvsem zaradi tega, ker so Ljubljančani bili brez svojega prvega organizatorja igre Cedrika Jacksona. Šele v četrtem krogu se je ekipi pridružil Jakov Vladović, ki je tudi potreboval nekaj časa, da je ujel tisto pravo formo in Ljubljančani, kot rečeno, odlično igrajo v zadnjem času. 5 zaporednih zmag v evropskem pokalu, v Ligi ABA pa so v zadnjih 5 tekmah dobili 3, izgubili pa 2. Edo Murić je poizkušal za 3 točke, ni zadel, žogo je Buljan izbil out, tako da bo to napad za Union
Olimpijo, ki je tako skupaj v evropskem pokalu kot v Ligi ABA dobila 8 izmed zadnjih 10 tekem, edina dva poraza doma proti Cedeviti in v gosteh pred 14 dnevi proti aktualnemu prvaku in branilcu naslova Partizanu, ki je tule v Novem mestu v tretjem krogu proti Krki izgubil 60-52 po izjemno fantastični obrambi aktualnega slovenskega državnega prvaka. Buljan, kot rečeno, ima številko 17, sedmico je prepustil Sanju Bečiroviću. Kris Puker je ostal sam na metu z razdalje, zadev je, tako da je Krka izenačila svojo najvišjo prednost na tekmi plus 8. Dobre 3 minute pa še do konca prve četrtine, ki jo zaenkrat zanesljivo dobivajo Novomeščani, ki igrajo vedno na, lahko rečem, če malo pretiravam, 120 odstotkih svojih zmožnosti, ko igrajo proti Unionu Olimpiji. Predvsem pa si seveda tudi želijo prekiniti niz 3 zaporednih domačih porazov v Ligi ABA. Iz igre je odšel Davidas Gajlius, ki ni mogel zaustaviti Eda Muriča, ki je dosegal 12 točk z enim samim zgrešenim metom, 6-5 met iz igre, namesto njega pa v igri Jaka Brodnik, ki v zadnjem času dobiva vse več priložnosti. Vladović proti šelani soigralcu Mateju Rojcu. Omić je zamudil s podajo, Vladović je sicer prehitel Rojca, se odvajal pod košem, Omić je podvajan, sedaj Vladović za 3 točke, ni šlo, Salin je poizkušal, na koncu pa žoga pri kapetanu Uniona Olimpije, 36-letnemu Dragiši Drobnjaku, no tam pa je prišlo do prevzema. Patno napravil osebno napako, preden je Omić poizkušal z metom na koš, kar pomeni, da gre za malo osebno napako in žoga bo strani. Po 10 letih na parketu pri legendarni slovenski košarkar, nekdani reprezentant Sani Bečirović, pred 10 leti je odigral za novomeško Krko 9 tekem, vendar neka bakterija mu je preprečila, da bi končal sezono, tako da je prišlo do prekinitve pogodbe, no vseeno pa je bil zelo uspešen, skoraj da 11 točk povprečje, skoraj da 4 asistence. Najboljšo tekmo je pa je odigral, ne boste vedeli proti komu, prav proti Union Olimpiji, ko je dosegal 21 točk v 30 minutah in imel še 7 asistenc. Buker še enkrat sam z razdalje, za malenkost je zgrešil, Kris Buker ostaja plus 8 za novomeško Krko, Sani Bečirović pa pokriva finskega reprezentanta Sasuja Salina. Omić proti Bukerju, Omić poizkuša priti mimo, osebno napako pa je napravil Jaka Klobučar v zadnjem času v daleč najboljši formi pri novomeški ekipi. Klobučar ima sicer popreče 12 točk in pol in je drugi strelec Novomeščanov, vendar v zadnjem času res igra v zelo dobri formi, praktično igra svojo najboljšo košarko v karieri. Dva prosta meta ima Alen Omić, kajti Krka je že izkoristila bonus, Union Olimpija je pri 3 osebnih napakah, Omić pa je zgrešil svoj prvi prosti met, Union Olimpija skoraj da 10 prostih metov zgreši na tekmo v Ligi ABA. Je najslabša po izvajanju prostih metov, le 56% jih zadene. Omić uspešen pri drugem prostem metu, no niti Krka ni dosti boljša. Krka je druga najslabša po izvajanju prostih metov, slabih 61% izvaja proste mete. Na tekmo jih zgreši skoraj da 7. Napad za Krko, Bečirović. Bečirović iz kontakta ni zadel, zato pa je izsilil osebno napako in Sani bo imel na voljo 2 prosta meta. Na zadnje je Sani Bečirović v Sloveniji igral pri Unionu Olimpije v sezoni 2009-2010, vendar potem sredi sezone odšel v Milano, pa je igral na to še za Türk Telekom, CSKA, Benetton. Lani je bil v Iranu s Petrokimijem, skupaj igral s Hukićem. To je tale košarkar, bila sta prvaka Irana. Aprila po koncu sezone v Iranu je odšel v Dinamo Sassari, letos pa je
prestopil v en drug italijanski oziroma iranski klub, Folata Maham, igral na azijskih igrah, bil prvak, no potem pa so tam znižali proračun in Sali Bečirović se je odločil, da prekine pogodbo, veliko težav je imel s tem, njegov oče, selektor Iran, da je dobil letter of clearance, torej dovoljenje njegovega bivšega kluba in tako je lahko se registriral za novomeško Krko. Enkrat je bil Sani natančen, Omić v zadnji sekundi še pravočasno, žoga se je dotaknila obroča, kar pomeni, da se napad nadaljuje. Dragiša Drobnjak je ujel odbito žogo, pa potem zgrešil z desno roko, čeprav je levičar in Krka na začetku zadnje minute nova priložnost, da poviša vodstvo. Jaka Klobučar, Murić za tri točke, Murić je zadel svojo tretjo trojko. Murić meče trojke 4-75, 15 točk je dal Murić v prvi četrtini in prvič na tekmi ima Krka dvomestno prednost, vodi za 11, Murić pa 4 točke več kot Union Olimpija skupaj. Vladović, Krka danes spet v tisti svoj prepoznavni obrambi, čvrsti, meče se po zobeh, kot temu pravimo, in Union Olimpija ima seveda zaradi tega velike težave, poleg tega pa seveda še izjemno razpoloženi Edo Murić. Še 7 sekund, Krka lahko drži do konca, žogo v prvi četrtini. Klobučar, slaba podaja, potem pa je prek celega igrišča poskušal Jaka Brodnik, zgrešil je, konec prve četrtine v Novem mestu. Krka je dosegla dvakrat več točk od Uniona Olimpije in vodi po 10 minutah 22-11. V Novem mestu, v tretji tekmi 12. kroga Lige ABA, v prvem letošnjem proti 11, to je tudi najvišja prednost za novomeščane na tej tekmi ob povratku po 10 letih v novomeški dres Sanija Bečirovića. Glavni igralec za enkrat tega derbija pa Edo Murić s 15 točkami. Zadev je 3 trojke iz 4 poizkusov, za 2 niti enkrat ni zgrešil. 4 točke več je dosegal kot Union Olimpija. Skupaj pri Ljubljančanih 5 Tomić, 4 Galius, 2 Jackson. Pri Krki pa poleg Murića še 2 točki. Bukar, Bolčina, Buljan, eno pa je dosegal Sani Bečirović. Prvi napad so košarkari Uniona Olimpija zgrešili, najprej Bubnić, potem še Stevenson in na to osebna napaka Jakova Vladovića. Vladović, Salin, Stevenson, Bubnić, Joksimović, Peterka, Uniona Olimpija, Klobučar, Bečirović, Murić, Hukić in Bukar pa je Peterka novomeščanov, ki zasedajo po 11 odigranih krogih 10. mesto v ligi, 4 zmage, 7 porazov, isto kot MZT Radnički, Zadar in Solnoki. V svoji dvorani je Krka odigrala 6 tekem, 3-krat je zmagala, 3-krat pa izgubila. V gosteh ena zmaga proti Širokemu, Murić iz težkega položaja, odlično v obrambi, ne bojo z odličnimi predstavami v obrambi in bomo videli, ali bo Joksimović, ki je sicer kar nekaj nižji od Murića, zdaj kaj bolj uspešen, kot je bil v prvi četrtini Davidas Galius pri pokrivanju Eda Murića. Union Olimpija na predzadnjem mestu, 3 zmage, 8 porazov, toliko kot zadnje uvrščeni Široki. Union Olimpija, 2 zmagi v gosteh, prejšnji teden je doma proti Mega Vizuri dosegla sploh prvo zmago, treba pa je seveda povedati, da je Union Olimpija kar 7-krat gostovala in samo 4 tekme igrala v svoji dvorani. Kar se tiče tekem v gosteh, je Union Olimpija izgubila proti MZT-ju, Širokemu, Radničkemu, potem Igo Keji, premagala Solnoki in Budućnost, v gosteh pa izgubila še proti Partizanu. V prvi današnji tekmi, kot verjetno veste, po podaljšku zmaga Igo Keje proti CD-Viti s 96-89.
po minuti igre in pol v drugi četrtini še brez točke v nabito polni dvorani Leon Štukl. Hukić do Bukarja, Bukar bo tole odigral 1-1, odlično obrambi Alex Stevenson. Stevenson je drugi najboljši bloker lige ABA, 0,9 blokade na tekmo ima ta košarkar, ki odlično skače v evropskem pokalu, kjer je celo 13. najboljši skakalec. Proti Ulmu v sredo kar 15 skokov, najboljši skakalec v tem predzadnjem krogu prvega dela evropskega pokala je bil Alex Stevenson, koš Nebojše Joksimoviča je priznan, na voljo bo imel še dodaten prosti met, iz igre pa ob bučnem aplauzu domačih navijačev odhaja daleč najboljši igralec tega derbija Edo Murić, kot rečeno 15 točk, 3 trojke iz 4 poizkusov. Joksimović je zgrešil dodaten prosti met, kar pomeni, da Krka vodi za 9. Klobučar zdaj organizira napad Krke, Sani Bečirović, Pukić, pa Klobučar, Klobučar do Bukarja, Bukar zna zadeti s pol razdalje, blizu je bil, žoga pa je Salinu ušla v avt, sicer tam kaže, da naj bi jo izbil Jaka Klobučar, vendar meni se je zdelo, da je Salinu žoga ušla, kar pomeni, da bo to novih 24 sekund za slovenskega državnega prvaka. Ja, Krka je imela res smolo, da se je poškodoval Malcolm Armstead, potem sta na poziciji organizatorja igre igrala Matej Rojc, ki je bil predviden za rezervnega organizatorja igre, in pa Jaka Klobučar v zadnjem času. Salin je ukradel tole žogo, Salin bo šel do konca in Salin je zadel ob osebni napaki Klobučarja. Sasu Salin, prvi koš za tega košarkarja. Union Olimpija se zagotovo še zdaleč ni predala, tu v Novem mestu je znala napraviti tudi že večji preobrat, se spomnim, mislim, da v predlanski sezoni je zaostajala, takole na pamet bom rekel, tam 17-18 točk, pa na koncu zmagala, tako da glede na samo zavest ljubljanskih košarkarjev, ki v zadnjem času igrajo odlično, sem prepričan, da bodo grizli in poizkušali dobiti tale derbi in sicer vse do zadnje sekunde lahko pričakujemo borbenost na obeh straneh. 22-15, 4 točke zapored za Union Olimpijo, ki pa je zgrešila nov prosti met. Če se ne motim, je to že tretji zaporedni zgrešeni prosti met, oziroma tretji zgrešeni prosti met Union Olimpije. Lapornik za 3, odlično ga je tam blokiral Joksimović, ki je sam v offside-u. Joksimović je zadel. Joksimović 4 točke, delni izid 6-0 za Union Olimpijo in seveda je reagiral domači trener Aleksandar Džikić. 6:48 pred koncem prvega polčasa je vzel minuto odmora. Po dobrih 3 minutah igre v drugi četrtini, Krka še brez dosežene točke v tem drugem delu igre, Union Olimpija pa 6 točk, dvakrat uspešen Nebojša Joksimović, enkrat Salin in Union Olimpija je znižala na 5 točk zaostanka, pa zdaj še izgubljena žoga Bečiroviča, no Joksimović se je tam ustrašil Bukarja in zaustavil tale napad, sedaj pa za 3 točke ob mislim, da tudi kontakt v Bukarja z Joksimovićem, no še naprej napad za Union Olimpijo. Joksimović do Vladovića. Vladović lani pri Novomeščanih. 8,3 je imel poprečje, skoraj da 4 skoke, 4,3 asistence. Dražen Bubnić je dosegal prvi koš za Union Olimpijo, ki je zdaj znižala zaostanek le na 3 točke. 8-0 v drugi četrtini za Ljubljančane, pa zdaj še zapravljena žoga in osebna napaka Krisa Bukarja. Jako Vladović je bil lani s 4,3 asistence celo tretji najboljši podajalec v ligi ABA, vendar bil je tudi tretji po izgubljenih žogah, 2,7 izgubljenih žogi na tekmo. Iz igre je odšel Sani Bečirović, namesto njega pa
mislim, da Matej Rojc, Sani Bečirović je zase dejal, da seveda, ker zdaj že kar nekaj mesecev ni igral, ni najbolje fizično pripravljen. Alex Stevenson, dobra asistenca tam do Stevensona in pa pametna osebna napaka Krisa Bukarja, ki je preprečil lahen koš Uniona Olimpije, ki bi ga dosegla seveda z zapijanjem Stevensona. Bukar zdaj odhaja iz igre pri Novomeščanih, dobil je drugo osebno napako, prvič danes pa v igri. Drobnik ob Jasminu Hukiću seveda in Aleksandru Džikiću, tisti glavni, ki je prepričal, da se je Sani Bečirović pridružil novomeški Krki. Stevenson je zadel prvi prosti met, Stevenson sicer ne najboljši izvajalec prostih metov, zdaj pa je zadel oba prosta meta in Union Olimpija se je z 10 zaporednimi točkami približala le na točko zaostanka, Krka pa po dobrih 4 minutah igre in pol v drugi četrtini še brez dosežene točke. Klobučar. Klobučar v prodoru, še enkrat z blokado, druga blokada že Alexa Stevensona. Stevenson res izjemen skakalec. Lani je Stevenson celotno sezono izpustil zaradi rehabilitacije, potem ko si je eno sezono pred tem v Kočnici pri Panjoniosu strgal križne vezi na kolenu. Letos pa se vrača in lahko rečemo, da iz tekme v tekmo igra bolje. No, moral bo seveda še malce popraviti osebne oziroma proste mete, ki jih meče le 34%, toda zdaj je zadev oba prosta meta. Za mrtvo žogo bosta skakala Bubnič in Smiljan Pavić. Smiljan Pavić je višji in tudi zanesljivo je dobil tale skok, tako da ima Krka priložnost na začetku druge polovice, druge četrtine, da končno doseže svoj prvi koš v tem drugem delu igre. Rojc v prodoru, Rojc ni zadel. Bubnič najvišji v skoku in Union Olimpija ima priložnost za tretje vodstvo na tej tekmi. Ljubljančani so vodili z 2:0 in 4:3. Krka pa največ za 11 točk. Prav ob koncu prve četrtine Vladović. Vladović bo šel do konca. Koš Vladovića in Union Olimpija vodi 23:22 z 12 zaporednimi točkami v drugi četrtini. Več kot 5 minut in pol Krka brez dosežene točke v tej drugi četrtini. Kdo bo prvi, ki bo zadel? Buljan poizkuša. Buljan, osebna napaka. Jakov Vladović, Buljan bo imel 2 prosta meta. To je zdaj priložnost, da Novomeščani prekinejo tale strelski post v tej drugi četrtini. Buljan 62% meče proste mete v letošnji sezoni. Buljan ima sicer povprečje 7,3 točke na tekmo in Buljan je zadel. Torej, po skoraj da 6 minutah igre v drugi četrtini, prva točka za Novomeščane. Buljan skupno pri 3 točkah, izenačenje na 23. Union Olimpija je tudi letos imela eno takšno črno luknjo, ki je bila seveda še dosti večja proti Ciboni. Sasu Salin je zadev izpod koša, 4 njegove točke, Union Olimpija je 25-23, Salin je še ukradel žogo in Salin je lepo zadržal korak in še enkrat zadev 6 točk Sasuja Salina in Union Olimpija ima najvišjo prednost na tekmi, 27-23, 3 minute 41 do konca, nova minuta odmora za Aleksandra Džikića. Tri minute 41 do konca prvega polčasa, prvega letošnjega slovenskega derbija v Ligi ABA. Union Olimpija vodi največ na tekmi za 4 točke, 16-1 rezultat v drugi četrtini za Ljubljančane. Edino točko za Krko je dosegel Zvonimir Buljan. Aleksandar Džikić je v tej minuti odmora povedal, potrebno je zagraditi
Alexa Stevensona, za katerega vemo, da je odličen skakalec. Murić, mogoče malce predolgo časa, je bil na klopi. V prvi četrtini je dosegel kar 15 točk. Od skupno 23 Krke, Stevenson pod košem proti Paviću. Pavić je dobil osebno napako, tako da bo imel Alex Stevenson na voljo dva prosta meta. Krka je že izkoristila bonus Union Olimpija pri dveh osebnih napakah, torej lahko napravi še dve mali osebni napaki. Stevenson, kot rečeno, letos je metal pred to tekmo 32 prostih metov, samo 11 jih je zadel. Danes pa v prvem poizkusu obakrat natančen pri prostih metih. Ja, to je, ko je ekipa v formi, ko se ekipa vzdiguje, se seveda poveča tudi samozavest, tudi tisti košarkarjev, ki so sicer slabi metalci z razdalje, in pri Stevensonu je to več kot očitno. Tudi v tretjem poizkusu Stevenson natančen. V četrto je zgrešil, dovolj za novo najvišjo prednost Uniona Olimpije, ki vodi za 5 delni rezultat, ali bolje rečeno rezultat v drugi četrtini. 17-1 za Union Olimpijo. Po 7 minutah igre, torej ena sama točka za Krko v drugi četrtini. Buljan v prodoru, Buljan, dobro ga je tam pričakal Stevenson. Stevenson že tretja blokada na tej tekmi, potem pa osebna napaka Dražena Bubniča. Žoga strani za Krko, Union Olimpija je napravila tretjo osebno napako v tej drugi četrtini. Matej Rojc, Buljan, Rojc proti Vladoviću, Buljan, Buljan ni metal za 3. Buljan danes enkrat že s fadeaway metom, tam je Pavić poizkušal iz odvoja, na koncu pa žoga pri Rojcu in to je tretji zaporedni napad za Novomeščane. Buljan bo poizkušal proti Bubniču še enkrat fade away, potem pa je žogo ujel Pavić. Ta je dosodil hrvaški sodnik. Začudil se je takoj Pavić, ki je dobil osebno napako v napadu. Nikola Perlić je torej dosodil Pavić osebno napako v napadu. Protesti domačih navijačev, poglejmo še enkrat. Najprej met Buljana, potem pa prehitro se je zaključil tale počasen posnetek, tako da težko komentiram, ali je Pavić res napravil osebno napako v napadu. Dva prosta meta za Stevensona, ki je najprej 3 zapored zadel, zdaj pa drugega zapored zgrešil. Torej, prej sem nadaljeval misel, pa sem jo potem pozabil zaradi minute odmora. Union Olimpija letos je imela eno takšno črno luknjo proti Ciboni, ko je v zadnji minuti. Cibona pa je prišla do zmage v Ljubljani 74-47. Zadnjo četrtino so Zagrebčani takrat dobili z 21-2. Ali lahko Krka popravi tale rekord z eno samo točko v četrtini? Vladović hitro se je odločil za met za 3 točke. Stevenson, tule imel kar srečo Murić, da ni dobil kakšne nešportne osebne napake. Njegova druga osebna napaka na začetku pred zadnje minute. Krki iz igre Lapornik in Buljan, na parket pa prihajata lani iranska prvaka, soigralca Bečirović in Hukić. Hukić 34 let, Bečirović 32. Ponovno pa ima dva prosta meta Alex Stevenson. 3 proste mete zapored je zadel, pa potem 3 zgrešil. Zdaj pa je zadel novega, skupno pri 4 točkah. Dovolj, da ima Union Olimpija novo najvišjo prednost na tekmi. V drugo tudi uspešen 5 točk Stevensona. 30-23 plus 7, torej nova najvišja prednost Uniona Olimpije, ki dobiva z 19-1 tole drugo četrtino. Bečirović, Bečirović! Prvi koš Sanja iz igre na tej tekmi, skupno pri 3 točkah. Sanji je
res izjemen napadalec, tako dober strelec z razdalje, kot tudi izjemen v prodoru, predvsem tisti prvi korak ima zelo dober in Sani bo zagotovo zdaj poizkušal še s kakšno takšno akcijo, kakšna luknja v obrambi Krke, kar je izkoristil za svoj prvi koš iz igre Stevenson, ki je zdaj sedmimi koši, prvi strelec Uniona Olimpije, ki je tudi zanačila svojo najvišjo prednost, pa nova izgubljena žoga Novomeščanov, Vladović, Joksimović, le tri točke Krke v tej drugi četrtini, ne bo popravila rekorda Uniona Olimpije, ki je proti Ciboni dala v eni četrtini le dve točki, Vladović tam netočna podaja do Stevensona, Vladović je pričakoval, da se bo Stevenson pomikal v levo, pa se ni, sicer bi Stevenson spet bil sam pod košem, preslaba podaja, sicer dobro zamišljena igra 2-2, tako imenovani pick and roll, vendar malce netočna podaja Sanija do Jasmira Fukića, nova izgubljena žoga Novomeščanov, 41 sekund pred koncem druge četrtine, nova minuta odmora, tule tudi Boris Gorenc in Memi Bečirović na zahtevo Aleša Pipana. Pred koncem prvega polčasa slovenskega derbija v 12. krogu Lige ABA, Union Olimpija z izenačeno najvišjo prednostjo na tekmi, plus 7. Aleš Pipan pa je opozoril svoje igralce, kar smo pri Ljubljančanih vajeni še iz lanske, pa pred lanske sezone, ko je ekipo vodil Sašo Filipovski in ta v večini primerov ni izkoristila bonusa, torej da ima še eno malo osebno napako, ki jo mora seveda nujno napraviti v naslednjem napadu, ki ga bo doimeli Novomeščani. Najprej pa žoga za Union Olimpijo, Bubnić proti Fukiću, osebna napaka Bubniča v napadu je dosodil slovenski sodnik Sašo Petek. To je zdaj četrta osebna napaka Uniona Olimpije. Ja, tole smo lahko videli, kako je s komovcem odrival Jasmira Fukića. Dražen Bubnić, Krka pa praktično do konca lahko drži tole žogo, mislim, da bo Salin zdaj počasi napravil tole malo osebno napako, če je razumel, ali pa jo bo napravil Stevenson, tako je Alex Stevenson, za Krko je ostalo še 7 sekund časa do izteka napada, 8 sekund in 3 stotinke pa do konca prvega polčasa. Seveda tole ni bila več mala osebna napaka, ki jo je v prejšnjem napadu napravil Dražen Bubnić, tako da je bila to že peta osebna napaka. Sani je prišel do dveh prostih metov, prvič uspešen. Sani sicer odličen izvajalec prostih metov. Večirović pri 4 točkah, Union Olimpija torej 8 sekund do konca prvega polčasa. Sani uspešen tudi v drugo skupno 5 točk. 32 proti 27, Aleš Pipan pa je vzel še drugi svoj time-out. Gremo na oglase. Še 8 sekund do konca prvega polčasa, zadnji napad za Union Olimpijo, ki vodi za 5. Joksimović, zadnja sekunda Vladović, ali bo zadel trojko v zadnji sekundi, ni. In Ljubljančani so dobili prvi polčas 32-27. Gremo na oglase.